Danes je za Slovenijo poseben dan. Danes smo uradno preklicali epidemijo. Tudi zato so slovenski in ameriški letalci preleteli Slovenijo. Pomembne bolnišnice in druge zdravstvene domove, domove starejših občanov, da so izrazili solidarnost in zahvalo vsem zdravstvenim delavcem, pa tudi vsem ostalim, ki ste bistveno prispevali za to, da smo kot država prvo bitko s koronavirusom dobili. Hkrati pa je ta prelet tudi pomembno simbolno dejanje dveh zaveznic, da bosta skupaj delovale še naprej v prizadevanjih v regiji in tudi v širšem svetu za mir in varnost. Skupaj smo močnejši. Praznujemo današnji dan.